kako se začne moje jutro. Moje jutro ima dve opciji. Ena je, takrat, kadar smo v kakšnem stresu, kadar se nam zelo veliko stvari dogaja, da najprej vstanem, vzamem računalnik in že tipkam in ta prve maile odgovarjam. Druga opcija, ki je pa meni definitivno ljubša, je pa ta, da se moje jutro začne s prehodom mojih dveh psičk, ki jih imam. Jaz si svojega vsakodneva definitivno ne predstavljam brez večjih stvari. Ena je glasba, ker glasba me spremlja na vsakem koraku, vsak dan. Ali je to v avtu, ali je to medtem, ko delam, ali je v poklicu, ali je zvečer, preden zaspim. Potem naslednja stvar, brez katere si ne predstavljam vsakodneva, so moji prijatelji. Večkrat na dan jih pokličem, tiste, ki so mi blizu, rad se z njimi pogovarjam. Rad vem, da so dobro, da jim gre dobro v življenju. Potem naslednja stvar, brez katere se ne predstavljam vsakodneva, so definitivno živali. Pa naj bojo to, ali tako kot sem že omenil, moji psi, ali pa konji, če se le da, grem tudi jahat vsak teden. Ja, pa seveda v končni fazi ansambel Saša Avsenika. Brez njega ne mine definitivno dan meni. Meni je pomembno, da v življenju najdemo stik s samim seboj. Pa naj bo to ali preko glasbe, pa naj bo to preko druženja s prijatelji. V bistvu največkrat ga pa sam mogoče najdem v naravi, ne. Meni je grozno lepo, ko se vozim in opazujem naravo, spreminjanje letnih časov, spreminjanje barv na drevju v končni fazi, živali, nebo, take stvari. V glavnem, to mene osebno zelo nahrani, zato se večkrat zatečem v naravo, grem včasih tudi na lov v končni fazi. Uspehov v svojem življenju jih imam zbranih nekaj tistih ljubših. Na ansambelskem področju je premagovanje izzivov, turnej z bendom, nastopanje na največjih odrih, na poklicnem sigurno končevanje študija. Potem na osebnem, prijateljskem sem pa zelo ponosen na ekipo gasilcev, mojih prijateljev, fantov iz naše vasi, s katerimi smo zrasli skupaj, s katerimi smo kot mulci preživljali popoldneve skupaj, drgnili tisto gasilsko vajo, tisto stvar, ki jo je treba tam narediti, ne. To je pač neke variante športna disciplina. Drgnili, se usklajevali, iskali najmanjše napake, jih odpravljali in potem na koncu smo uspeli doseči 3. mesto na državnem prvenstvu in priti v kvalifikacijo za olimpijado. Kot največji izum na svetu bi jaz definitivno, ja, seveda kitara, ne, mislim, da, oziroma nasploh glasba, zaradi tega, ker glasba se mi zdi, da ima toliko različnih učinkov, da je to nekaj nepopisljivega, ne. Če že pogledamo njen učinek na nas, če smo veseli, jo poslušamo, ko se veselimo, ko nekaj praznujemo, jo poslušamo, ko smo žalostni, jo poslušamo. Pač glasba sama po sebi je terapija in takrat, ko je človek govor pretvoril v glasbo, govoru dodal tone, mislim, da je bil to zelo pomemben mejnik v našem razvoju. Torej, ko sem bil majhen, sem imel različna obdobja, ko sem želel nekaj v življenju postati. Začelo vem se je s tem, da sem si grozno želel voziti tovornjak, hruško za proizvajanje betona. To je bil takrat meni, ko sem jo srečal na cesti, se je kar svet mi ustavil, ne. Neko obdobje sem si grozno želel biti lovec, ne. Ampak dobro, to zdaj ni poklic, to lahko še v končni fazi tudi postanem. Potem sem si grozno želel biti poklicen gasilec. Enkrat kasneje veterinar, ampak sem ugotovil, da imam še vse neko distanco do krvi in je to bila stvar, ki me je na koncu odbila, ne. Kar se tiče komplimentov, mislim, da je to ena pomembna stvar v našem življenju, kajti take lepe besede so vsem neka osebna rast oziroma potrditev, da v življenju delaš dobro. Tako da sem vesel in komplimentov na poklicnem področju, glede igranja kitare, glede samega delovanja naše skupine, našega ansambla. Vesel sem tudi komplimentov, ki mi jih dajo prijatelji. Še posebej sem pa vesel komplimentov oziroma pohval, pa naj bo na kateremkoli področju, ki mi jih dajo ljudje, ki so mi v življenju pomembni. Se pravi, ki so mi vzorniki ali ki jih spoštujem na poklicnem področju ali ki so mi zaradi svojih vrednot, osebnostnih lastnosti res take osebe, da do njih gojim spoštovanje. Če bi bil žival, bi bil konj. Zakaj? Zaradi tega, ker se mi zdi, da so to zelo plemenite živali, ker imajo v sebi neke
take vrednote, ki jih če pogledaš konje oči, vidiš v njim v bistvu voljo do življenja, do svobode, do gibanja in to so mi stvari, ki mi v življenju ogromno pomenijo možnost izbire, svobodne odločitve, in pa konec koncev tudi sklepanja odnosov. Cilji za prihodnost. Definitivno na poklicnem področju razvoja ansambla Saša Avsenika, moj osebni napredek, pri igranju svojega inštrumenta, predvsem pa praznovanje 10. obletnice v letu 2019. To mi je zdaj stvar, s katero se trenutno zelo ukvarjam. Dolgoročno bi si pa želel urediti, svoje stanovanje oziroma, se na neki način osamosvojiti in si ustvariti tako okolje, kjer bi se lahko sprostil, pa kjer bi lahko obenem tudi uspešno delal na področjih, ki se jih bom takrat pač loteval.